Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v oddaji z županom. Tokrat je moj gost Mitja Horvat, župan občine Duplek. Pa bova pogledala, kaj se je v zadnjem letu dogajalo, vse odkar je nastopil nov mandat. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, dragi gledalke, dragi gledalci in seveda poslušalka. Takole, če pogledamo, pred enim letom ste ponovno nastopili nov mandat, se še spomnite volitev, bili ste kandidat, dobili ste 100%. Ja, res je, najboljši odstotek sem dosegel v teh volitvah, zato ker sem bil edini kandidat. Drugače pa volitve dokaj mirne oziroma nekoliko specifične, glede na to, da je prvi se zgodilo, da smo v Dupleku imeli samo enega kandidata. Pa vendar, na nek način sem vesel, da so ljudje izkazali nekako tudi to podporo, zaupanje in nenazadnje je to nekako tudi obveza, da ta mandat oddelamo odgovorno, resno in kar se da po svojih najboljših močeh. Če ste se torej vi zavihteli ponovno na vaš županski stol, je pa bila sprememba v občinskem svetu. Ne? Struktura sveta je malo drugačna. Ja, res, v bistvu na nek način vsake volitve nekoliko premešajo sestavo občinskega sveta, pa vendar jaz z veseljem ugotavljam po letu dni delovanja, da je občinski svet sestavljen iz odgovornih svetnikov, ki seveda izražajo svoje mnenje, hkrati pa tudi na nek način skupaj zasledujemo skupne cilje in se trudimo, da kljub turbulentnim časom in pa številnim izzivom peljemo nekako našo dupleško ladjo ali podmornico nekako mirno in proti ciljem. Rekli ste dupleško ladjo, moram kar takoj, dupleška mornarica je tudi dokaj znana, ne, po vsej Sloveniji. Res je. Imate pa zdaj podžupana Davida Kumarja, ki pa je sicer znan vam tudi že odprej, ne? Ja, pravzaprav David je nekako sodelavec že vse mandate, odkar vodim to občino, na nek način zanesljiv člen, ki lahko nadomešča župana takrat, kadar sem odsoten oziroma ki je lahko tudi na nek način zna komunicirati, ima te veščine, zna voditi, ker pač je tudi ne nazadnje predsednik gasilskega društva že vrsto let. In sem vesel, da nekako že vsa ta leta sodelujemo, hkrati pa mislim, da je tudi sprejemljiv za vse ostale in zato na nek način tudi svet dobro funkcionira, funkcioniramo skratka, kar se da, bom rekel, zelo pozitivno ocenjujem delovanje in občinskega sveta in vseh ostalih struktur v občini. Dolga leta se že občina Duplek oziroma Duplečani borijo proti plavi, proti Dravi, živijo za Dravo, tudi leto se je tako izkazalo, pa vendar, če se ozreva malo nazaj v prejšnji mandat, se je že gradilo protipoplavni ukrepi, potekajo, ves čas bomo rekli tako, ne? Koliko se je recimo zdaj to poznalo v tem zadnjem letu, da ste zgradili nasip, da delate na tem področju? Ja, veliko. Dejstvo je, da Duplek nekako zaznamuje reka Drava in z reko Dravo živimo. Dejstvo pa tudi je, da z izgradnjo kanala in hidrocentral imamo še več izzivov na poplavnem območju, namreč reka Drava večinoma časa ima zelo nizek pretok v našem področju, torej se ta razstruga. Kadar se pa preliva, pa to pomeni drastična naraščanja, kajti v tistem mirnem času se je precej struge zaraslo, precej poplavnih logov nekako izgubilo svojo funkcijo in sedaj pač smo bili prisiljeni, da nek način, da človek si vendarle zaščiti in naredi protipoplavne ukrepe. Jaz sem vesel, da po tistih katastrofalnih poplavah leta 2012 smo uspeli na nek način s pritiski, z sodelovanjem in nenazadnje tudi velikimi napori lokalne skupnosti prepričati državo, da se je zgradil protipoplavni nasip, ki se je letos res da izkazal kot izjemna pridobitev za občino Duplek, za občane Dupleka, Spodnjega, Zgornjega in seveda tudi Dvorjan. Namreč kljub tem katastrofalnim poplavam, ki so Slovenijo prizadele, moramo reči, da je Duplek
dobro odnesel, kar se tiče poplav. Se pravi, ni bilo veliko poplavljenih objektov, bilo je nekaj oškodovane infrastrukture, seveda kmetijska zemljišča znotraj poplavnega nasipa so prizadeta, ampak vendarle tiste katastrofe humanitarne, kjer bi ljudje resnično imeli veliko stanovanske stiske, ni bilo. Je pa res, da je bilo leto tako turbulentno, tako dinamično, da če smo se na nek način avgustovskim poplavam lahko še izognili, nas so pa pred tem že majski plazovi oziroma močno deževje precej prizadelo in se sedaj bolj ali manj ukvarjamo z izzivi na področju sanacije plazov. Sanacije plazov po eni strani, pa tudi škoda je že ocenjena. Sodelujete, občani so vam sproti javljali? Ja, v bistvu vsi dogodki škodni nekako so sodelovali tudi občani. Zaenkrat je še odprta zadnji škodni dogodek, kjer so prav tako na kmetijskih površinah bile prizadete te površine oziroma je nastala škoda. Tako da veliko škode je nastalo v tem letu zagotovo. Nekaj smo z intervencijami uspeli preprečiti, nekaj smo tudi spostavili v nekako začasno stanje. Tudi država je na nek način pomagala z temi 40% ocenjene škode, ki je pač seveda velika razlika med ocenjeno škodo in pa ki jo lahko po neki metodologiji vpišeš v AJDO in pa med škodo, ki je dejansko, oziroma med stroški, ki nastanejo ob sami sanaciji. Ti stroški so bistveno večji, bistveno večjih številkah, govorimo, kadar govorimo o sanaciji. In ja, veliko izzivov tako za letošnje dokončanje leta in seveda tudi za prihodnja leta bo pravzaprav res sanacija vseh teh škodnih dogodkov. Pa poglejva malo še na področje predvsem sodelovanja z društvi, z občani, z ljudmi. Se pravi, kar veliko društev je pri vas, še vedno skrbite za sofinancerski del pri njih. Kako je kaj recimo tudi z medgeneracijskim sodelovanjem? Ja, v bistvu se rad pohvalim oziroma rad rečem, da imamo zelo bogat društven, družabni utrip, da imamo društva, ki delujejo. Seveda, vse, kar dela dobro, je vredno tudi financirati in se truditi, sofinancirati. Tukaj imamo zlasti v prihodnjih letih kar nekaj izzivov, ker žal, glede na situacijo, verjetno tudi država ne bo uspela nekako teh standardov financiranja dohajati. Zagotovo smo iz leta v leto bolj ob lokalne skupnosti podfinancirane. Ugotavljamo, da pač ta podpisana povprečnina še vedno ne dosega realnih rasti, stroškov in vsega tega. Mi kot taki tudi v proračunu za leto 2024 predvidevamo ohranjanje na istem financiranje na istem nivoju. Na nek način se to dobro sliši, v drugi strani pa vsi vemo, da ob inflaciji oziroma ob rasti življenjskih stroškov to pomeni, da je standard nekoliko pada, ampak upamo, no, da bo veliko entuzijazma in še veliko od nekega prostovoljstva vendarle odtehtalo to nižanje realnega financiranja in da bomo še vedno lahko tudi ob koncu prihodnjega leta ponosno rekli, imamo številna društva, imamo številna delujoča društva in vsa ta društva na nek način bogatijo tako kulturni kot športni utrip v naši občini in seveda tudi humanitarni in vsa ostala društva, ki jih imamo. Nisem za mano omenila medgeneracijsko sodelovanje, že prej namreč deluje na vašem področju tako Danica, kot tudi ne nazadnje je bilo kar nekaj govora, da se bo zgradil tudi dom za starostnike, hkrati pa mladi, otroci, učenci obeh osnovnih šol sodelujejo na marsikateri prireditvi z marsikaterim društvom. Ja, res je en produkt do večgeneracijskega centra Danica Duplek, ki smo ga nekako skupaj z domom Danice Vogrinec zastavili in živi že vrsto let, je nekaj, kar je povezalo tudi ta naša številna društva in na nek način resnično na vseh segmentih družavnega življenja funkcionira. Predvsem naslavlja starejšo populacijo, ki
aktivno lahko preživlja čas v naših teh programih. Hkrati pa sem zelo vesel, da se odzivajo tudi šole, vrtci in da res prihaja do nekega medgeneracijskega povezovanja. To je, kar se tiče Doma Danice Vogrinec in večgeneracijskega centra. Kar se tiče medgeneracijskega sodelovanja, imamo tudi veliko produktov, kot je recimo Vurko, ki pretežno naslavlja družine, hkrati pa se kakor tudi babice in detke, ki z veseljem pogledajo, kakšno ustvarjanje, kakšna znanja imajo mladi in Vurko festival je res en tak likovno-umetniški festival kreativnosti mladih in na katerega pride veliko ljudi iz naše občine, predvsem, kjer se nekako res medgeneracijsko povezujemo, hkrati pa skupaj vedno ocenjujemo, da smo resnično lahko ponosni na naše najmlajše in na mladino in ne nazadnje tudi na učitelje, pedagoge, ki jih k temu spodbudijo. Kar se pa tiče doma starejših, ki ste ga omenili, je pa seveda velika želja in veliko izzivov še pred nami, zlasti v luči tega, da se sedaj zaradi katastrofalnih poplav avgustovskih številne investicije, ki so bile na nek način definirane, zabeležene, tako v proračunu premikajo, zamikajo za določeno obdobje in jaz resnično upam, da se bo to zamaknilo res samo za eno leto in da bo ta dinamika predvidena za izgradnjo, namreč občina Duplek je pridobila zemljišče, je pridobila projektno dokumentacijo in je bila sprejela vse sklepe in pripravila pogodbo, da se prenese to zemljišče in projekti, stavbno pravico na državo. Tako da resnično upamo, da bo ta investicijski denar za izgradnjo enote doma v Dupleku prispel in da bomo lahko ob koncu mandata rekli, tudi ta zgodba nam je uspela. Se pravi zdaj v naslednjih 3 letih? Ja, v bistvu želimo si, da bi bilo v letu 2025, v letu 2024 žal tega proračunu na nek način ni zaznati in v bistvu tudi signali so bili dani, da se dinamika premakne za eno leto. Kako je pa z cestno infrastrukturo? Kar dosti se je cest obnovilo hkrati z kanalizacijo, takrat, ko se je zdaj delalo, pa vendar, če se najprej ustavimo pri cestah, je tudi tu prišlo do kakšnih zamikov zaradi cen, zaradi poplav, zaradi vsega ostalega? Mislim, zagotovo zamiki, kar se tiče našega lastnega deleža, so deloma tudi zaradi rasti cen in ne nazadnje vseh teh številnih izzivov na področju sanacij pred naravnimi nesrečami. Hkrati nekaj zamikov tudi pri projektih, ki jih vodi država oziroma kjer imamo mi samo sofinancersko vlogo. Tako da ja, na cestah se je veliko naredilo, še veliko se mora in pravzaprav to je pa resnično taka stvar, kjer imamo občutek, da več, ko vlagamo, več nam propada na drugi strani oziroma tukaj ne bo nikoli konca. Verjamem, da bo tudi moji nasledniki imeli številne izzive na področju cestne infrastrukture. Res pa je, da smo to problematiko vedno obravnavali, vedno našli v proračunu neka sredstva za cestno infrastrukturo. Po drugi strani pa morda v zadnjem mandatu oziroma prejšnjem mandatu je bilo nekoliko več poudarka predvsem na šolski infrastrukturi, na izgradnji športne dvorane in vrtca. Tako da ljudje mogoče upravičeno opažajo, da je cestna infrastruktura nekoliko zapostavljena. Pa vendar le na koncu dneva lahko vedno damo podatke, kjer vidimo, da je bilo veliko, veliko vložkov v samo cestno infrastrukturo, ne nazadnje, ko se sami opazili v Zgornjem Dupleku, kjer se je gradila kanalizacija, so pravzaprav se tam tudi urejali novi cestni odseki, tudi letošnjem letu smo že zgradili 2 kanalizacijska odseka v Spodnjem Dupleku, na ulici pri Lipi in pa pri Šolski poti in tudi tam seveda preplastili in naredili ceste. Veliki izziv za prihodnje leto je nadaljevanje izgradnje ceste skozi Zimico, ki je res stvar, ki je potrebna obnove oziroma konkretne rekonstrukcije. Kar se pa tiče na državni cestni infrastrukturi,
pa želimo v Zgornjem Dupleku čim prej res pristopiti k izgradnji krožišč, ker ne nazadnje na nek način s tem tudi bodoči razvoj centra v Zgornjem Dupleku je odvisno od teh izgradnih krožišč in upamo, da bomo to v prihodnjih letih tudi uspeli. Kje bi ta krožišča stala? Pravzaprav prvo krožišče je takoj ob vstopu iz Mariborske strani v našo občino preko mosta, ko pridete pri splavarju, je prvo krožišče in iz tega krožišča bi bil tudi izvoz za bodoč novi trgovski center. Takoj zatem je drugo krožišče, ki bi naj bilo omogočalo varnejše in hitrejše vključevanje v promet za tiste iz Zimice. To so veliki izzivi, projekti so narediti, država je na nek način zemljišča odkupila, žal pa v proračunu sredstev strani države ni predvidenih, tako da zagotovo bo vsaj eno krožišče počakalo na leto 2025, upamo pa, da bo ga dočakalo takrat. Omenili ste bodoči trgovski center, ne nazadnje kar nekaj časa zdaj že na občinskih sejah tudi obravnavate oziroma ste obravnavali podrobni občinski prostorski načrt. V katero fazo ste zdaj pripeljali? V bistvu investitor kot tak pripravlja še vedno podrobni prostorski načrt, kar nekaj mnenj je usklajenih in se pridobiva, tako da mislim, da bo v kratkem obravnavan tudi ta podrobni prostorski načrt izgradnje trgovskega centra. Sicer pa smo mi v prejšnjem mandatu sprejeli prostorski načrt, se pravi OPN, in sedaj na osnovi tega je kar nekaj teh področij, kjer so potrebni podrobni prostorski načrti in te sprejemamo praktično na redno na vsaki drugi seji, skoraj da kakšnega, nekaj tudi teh inštrumentov lokacijske preveritve, kjer se spreminjajo nekako ti prostorski načrti. Ampak tudi to je za moje pojme zelo živa stvar. Veliko krat, pravzaprav, ko sprejmemo, že vemo, da bi morali začeti dopolnjevati, zlasti v luči tega, da ti sami postopki, zlasti ta prostorski načrt občinski, trajajo za moje pojme še vedno absolutno predolgo in morda pa tudi ta interventni zakon karkoli pospeši, govora je veliko o tem. Odkrito povedano sem pa skeptičen, da bo kaj bistveno izboljšalo in ja, ljudje se na nek način smo kar navadili, da nek sprememba prostorskega načrta ne more biti sprejeta prej kot v 3 letih. Žal pa veliko krat ugotavljamo župani, da tisti res malo večje spremembe trajajo tistih pravličnih 7 let. Kar 7 let, ne, tudi dolga doba, ne, občani se verjetno veliko krat tudi tako vprašajo, ne, kaj se pravzaprav počne, vi pa... Mi pa zelo težko odgovarjamo, kaj pravzaprav vse tako dolgo traja, ker resnično tudi sami postopki so toliko zapleteni, da tudi župan za kilometrino Kocnjanski, imam nekako 10 let mandata za seboj, se vsak dan naučim kaj novega o kakšnem potrebni analizi, potrebnem postopku, kar se tiče prostorskega načrtovanja in me pravzaprav več tega niti ni sram povedati. Postopki so toliko zakomplicirani in toliko na nek način se spreminjajo vsakič, da vsakič, ko povabimo strokovnjake, da nas podučijo, kaj je potrebno še narediti, vemo kaj novega. Zavete, nekaj novega, se nekaj naučite, ne, in potem steče postopek spet naprej. Ne. Tako je, žal. Veliko stvari je verjetno kar tako, ne, od ne vem, gradbenih do teh postopkov, ne, da se najprej ureja dokumentacija, tisti nevidni del, kar potem občani vidijo veliko krat šele takrat, ko se z lopato... Ja, res je, v bistvu vidni del projekta je pravzaprav polovico časa. Polovico časa je praktično tisti nevidni del, kjer občani pravzaprav ne vejo in pač imajo občutek, da ljudje na občini ne delamo nič. Ampak to je naša realnost, to je v bistvu tudi dejansko realnost nekega investicijskega cikla in tudi z tega vidika na nek način vztrajamo iz mandata v mandat, ker si želimo, da to delo, ki smo ga v prejšnjem mandatu nekako zastavili, naredili, tudi vidijo ljudje na koncu končni izdelek. Ampak ja, dovolj časa sem pravzaprav na tem položaju, da sem
ni potrebno nam vsakič dokazovati, da delamo tudi takrat, ko se ne vidi. Vesel sem, da na koncu izdelki prihajajo, da ko na nek način pogledam skozi svojo neko razpredelnico projektov uspešno izpeljanih, jih je kar nekaj in zagotovo kljub težkim časom, kljub pomanjkanju finančnih sredstev, jih bo tudi na koncu tega mandata še nekaj več. Tako, en kratek predah si bova privoščila, potem pa se vrneva k projektom, k vaši občini. Dragi gledalci, ostanite z nami, vrnemo se. Dragi gledalci, vrnili smo se v oddajo z županom, gostimo župana občine Duplek in pravkar bova načela pogovor o tistem, kar se je pravzaprav dogajalo že prejšnji mandat, dokončalo pa zdaj v tem letu. Govorim namreč o delu kanalizacije, kar ogromen velik projekt je za vami. Lani decembra ste ga predstavljali, letos pa je že zaključen. Ja, res je velik projekt, pravzaprav ni še čisto za nami, ker še vedno imamo kar pomembne pogovore, dogovore, da čim prej zagotovimo tudi vsa sofinancerska sredstva strani države, ampak ja, velik projekt, velika pridobitev, predvsem za Zgornji Duplek, namreč izgradnja kanalizacije v aglomeraciji Zgornji Duplek, ki je bila veliko časa planirana, bom rekel, mislim, da 607 gradbenih dovolenj ločenih odsekov smo pridobivali skozi leta in čakali na nek način tudi sofinancerska sredstva. Kohezija evropska je omogočila večjim aglomeracijam tudi sofinanciranje in na srečo se je Zgornji Duplek v tem našel. Tako da smo se prijavili, dobili pomembna sofinancerska sredstva, hkrati pa s tem na nek način imeli še večje izzive, ker vendarle po izgradnja nekega projekta, po samih kohezijskih pravilih je nekaj drugega. In vesel sem, da kljub temu, da smo zapadli v tisto gradbeno draginjo, da smo uspešno gradbeni del zaključili, da smo na nek način tudi finančno zaprli vso to konstrukcijo in ne nazadnje, da se uspešno premikamo tudi proti koncu oziroma, da se kaže že res, da tudi tisti zahtevki, ki so na nek način nekaj časa stali, se sproti procesirajo in vendarle sproščajo in na tak način tudi zapiramo finančno vso to zgodbo. Veliko dela, veliko potrpljenja, tako na eni kot na drugi strani, na strani izvajalcev, na strani investitorja, ne nazadnje tudi nadzornikov. In ne nazadnje, moramo reči, tudi občanov, ker se je šlo marsikje za precej uske ulice. Predvsem pa sem želel zaključiti s to mislijo, da tako, ko sem jih na začetku zaprosil za potrpljenje, se jim sedaj lahko zahvaljujemo, da je vendarle kljub tem številnim izzivom, kljub temu, da smo bili praktično na njihovih dvoriščih, da smo sodelovali, da smo uspešno zaključili in na veliko veselje mojo ugotavljam, da je velika večina občanov vendarle zadovoljna, da se je to izpeljalo, da so to pridobili. Mogoče nekoliko manj sedaj, ko masovno pošiljamo pozive za priključitev in hkrati tudi seveda izračunavamo komunalni prispevek, ki je žal del te zgodbe, ampak kljub vsemu jaz mislim, da smo vsi skupaj veliko naredili tudi za bodoče generacije, za okolje, za čistejšo vodo in nazadnje tudi za to, da se bomo nekoč lahko rekli, da smo izpeljali nekaj, kar nam bodo mlajše generacije hvaležne. Po eni strani to, se pravi kanalizacija, po drugi strani pa zagotovo na tem območju, kar sva že prej rekla, tudi izgradnja cest, asfaltiranje, urejanje, vse pripadajoče infrastrukture. Res je, nekje se je naredilo vse tako, kot se mora, nekje se je na nek način vzdrževalo. Dejstvo je vedno bilo tam, da ta projekt pomeni financiranje izgradnje kanalizacije in vzpostavitev v prvotno stanje. Vse, kar je več, je na nek način iz lastnih sredstev občine Duplek in ob tem, da je bila tukaj tako energetska draginja, ob tem, da je že sam projekt po sebi zahteval veliko lastnega deleža, je bilo kar
umetnost oziroma kar težava zagotoviti še vsa dodatna sredstva za celotne preplastitve, za izgradnjo javne razsvetljave ulic in podobno. Nekje smo to uspeli, nekje tega nismo, nekje je bilo predvideno predhodno, prav posod pa so ljudje prišli z idejo, zdaj, ko je že razkopano, pa bi lahko naredili še to, pa to, pa ono. Žal vsega tega se ni dalo, mogoče na začetku nekoliko slabe volje, mislim pa, da na koncu so tudi vsi ljudje to razumeli. Ko pa pogledamo nekako celotno sliko, pa zagotovo rečemo lahko, da se je precejšnji del cest na Zgornjem Dupleku spremenilo, izboljšalo in da smo naredili tukaj tudi pomemben premik. Takole vmes sem se zdaj še spomnila, ne, da so se kakšnih nekaj mesecev nazaj, oziroma malo manj, ljudje še čutili, kaj se bo vse dogajalo tam pri bencinski črpalki. Ne? Spraševali so se, ali zdaj nastaja novi nasip, ali bo neka nova zgradba, ali kaj. Ta skrivnost je bila kar hitro rešena. Ja, v bistvu, pravzaprav naši občini, našim kraju je težko, karkoli ostane dalj časa skrito, in v bistvu, ampak to niti ni bil namen, da bi se skrivalo, ampak dejansko hitro se potem razve, da ne na zadnje, po prav tako dolgih letih priprav, po dolgih letih projektiranja, ki smo bili nosilec mi, je vendarle prišlo tudi do same realizacije in danes gradimo še tisto, upam si reči skoraj, da zadnjo fazo nekih protipoplavnih ukrepov na področju občine Duplek, ki je zelo pomembna. Namreč, če smo se pred leti zaščitili s visokovodnim nasipom za visoke vode reke Drave, smo še vedno bili zelo ranljivi, vsaj del hiš za visoke vode Žitečkega potoka oziroma morebitne sočasnosti visoke vode reke Drave in obilnih padavin na našem področju, kjer pač pomeni, da ko Drava zajezi iztekanje potoka, potem pač potok začne poplavljati in najprej začne v samem centru Spodnjega Dupleka. S tem poplavnim nasipom in izgradnjo poplavnega zidu v delu centra v Spodnjem Dupleku bodo tudi te hiše zaščitene pred visokimi vodami in na nek način tudi dodatna razbremenitev naših intervencijskih enot oziroma gasilcev in civilne zaščite, ki so pravzaprav vsakih višjih, večjih dežev jih nekako dežurale ob tem potoku in z protipoplavnimi vrečami in s pomočjo zajčjega nasipa, ki smo ga sami zgradili, nekako varovali hiše in gospodarska poslopja. Zdaj se to gradi. Tudi to je trajalo kar nekaj časa, da smo takrat, ko so nas v bistvu zadolženi iz direkcije za vode nekako zaprosili, če bi vendarle pristopili k financiranju projektne dokumentacije, ker sami za to na postavki niso imeli zagotovljenih sredstev, bil pa je praktično zadnji čas, da se lahko prijavijo na evropsko kohezijsko perspektivo in tako. Takrat smo mi pristopili, sfinancirali projektno dokumentacijo, veliko pomagali tudi pri samem pridobivanju zemljišč in na koncu smo prišli do tega, da je vendarle pridobljeno gradbeno dovoljenje in vse pripravljeno za izgradnjo in zdaj država gradi ta protipoplavne ukrepe. Tako da ob vsem tem, kar se dogaja, smo veseli, da smo še ujeli tudi ta vlak, da se ta investicija ni prenašala za kakšno leto, ker vemo, da potreb po poplavnih ukrepih oziroma zaščitah imamo v Sloveniji res veliko in zagotovo vse ne bo zgrajeno tako hitro, kot je na nek način vendarle zdaj zgrajeno v občini Duplek. Ravno to se vidi tudi pri vaši občini, ne? Že v prejšnjem mandatu, pa tudi sedaj, ne? Da je preventiva tista, ki je skoraj da pomembnejša od kurative, torej res zdaj je treba sanirati, zdaj je treba urejati, ne? Ampak ravno od nasipa do vsega ostalega, tudi to, kar zdaj delate, ne, je tisto verjetno, kar bo prineslo neko varnost tudi naslednjim generacijam. To je res, ampak ne bi se ravno glih pohvalil ali pa bil pameten, da je to preventiva. Žal je to na nek način že kurativa na osnovi prejšnjih, preteklih dogodkov, ampak ja, sredstvo za samo preventivo verjetno v državi, pa tudi v občini, nikoli ne bo
ravno dovolj, da bi že pred morebitno katastrofo oziroma pred morebitnim nesrečo karkoli naredili. Dobro pa je, da ko vidimo, da smo tam na neki točki ranljivi, da odreagiramo in da se začnemo zaščititi tam, kjer smo ranljivi. In jaz sem vesel, da tam, kjer smo bili ranljivi, zdaj več nismo in da tam, kjer smo še ranljivi, v kratkem več ne bomo. In na nek način to je nekako vodilo, v bistvu. Biti proaktiven, biti aktiven, da če vidimo, da je nekaj nujno potrebno, bo potrebno tudi spremeniti mogoče dolgoročne načrte, mogoče dati kaj na stran, pa delati to, kar je pač v danem trenutku nujno. Vrniva se malo nazaj v prejšnji mandat, šola oziroma obe šoli, vrtec, to zdaj urejeno, podružnične tudi, se pravi, ali se je izkazalo mogoče tudi pri vrtcu, da potrebujete še več prostora ali teče zdaj vse? V bistvu, mi smo že takrat vedeli, da je potrebno še dodatno investirati v prostor vrtca, tako da na nek način ob športni dvorani in vrtcu v Žitečki vasi je že takrat se načrtovala izgradnja novega prizidka vrtca v samem centralni šoli v Spodnjem Dupleku. Tako da to je ena stvar, ki je praktično v letošnjem letu začela. V prejšnjem tednu smo podpisali pogodbo o izgradnji in prizidavi tega vrtca, hkrati pa seveda tudi glede na to, da je število učencev in vrtčevskih otrok naraščalo vsa leta, je seveda tudi sama kuhinja, ki je bila dimenzionirana pred leti, postajala premala oziroma je bila premajhna, ni zadoščala za vse te kapacitete, tako da sedaj saniramo, razširjamo, je pravzaprav na novo postavljamo kuhinjo v centralni šoli, hkrati tudi razširjamo jedilnico in z rekonstrukcijo zgornjih prostorov pridobivamo novo knjižnico šolsko v Spodnjem Dupleku in pa novi štiri oddelki vrtca. Spet 3-milijonski projekt, ki nas čaka v prihodnjih letih oziroma že letos se pričenja in zagotovo, tako na prometni infrastrukturi ne bomo nikoli dočakali konca, tako si upam, da tudi z vlaganji in širitvijo kapacitet za izobraževanje ne bomo rabili končati, ker to pomeni, da se bomo razvijali, da bomo privabljali nove družine, da bomo postajali še bolj zanimivi za bivanje v naših krajih. Hkrati pa to pomeni, da so ljudje tukaj zadovoljni, da se ne izseljujejo, da zaupajo našim izobraževalnim inštitucijam, da ne izpisujejo otrok iz naših šol v drugot in na nek način so to sladke skrbi, ko imamo skrbi glede tega, kam bi dali, na kaj bi omogočili, da bi otroci bili čim boljši standardi imeli. Lani jeseni ste odprli tudi novo nogometno igrišče z umetno travo. Verjetno se je izkazalo to kot res dobrodošlo, ne, da lahko ne samo nogometaši tam trenirajo, ne, ampak tudi ostali uporabljajo. Kako je pa zdaj z ostalo športno infrastrukturo? Koliko se je še treba lotiti? Na nek način zdaj v res nekem krajšem predvidenem planiranju dodatne športne infrastrukture ali pa večjih športnih objektov ne predvidevamo. Res veliko se je naredilo v prejšnjem mandatu, ampak zagotovo pa je potrebno vso to infrastrukturo redno negovati, vzdrževati, da bo čim dalje služila svojemu namenu. Gotovo bodo neki izzivi tudi na sami rekreacijskih površinah, zlasti na poplavljeni gramoznici, kjer bomo še spomladi seveda zavihali rokave in na nek način počistili mulj, ki bo verjetno odložen zdaj, ko bo voda otekla in spet zagnali sezono. Tako za sprehajalce, kot tiste malo bolj adrenalinsko aktivne z deskarje na vodi. Tudi naša igrala z motorični park, ki je ob samem jezeru, bo potrebno osvežiti, morda tudi kako desko zamenjati in urediti, ker
žal, poplave so postile posledice. Hkrati pa na nek način vseeno z veseljem ugotavljam, da te visoke vode, ki na nek način nadzorovano pritečejo, tudi odtečejo in na nek način nekih rušilnih moči nimajo in zato bo ta park ostal, ker mi se moramo zavedati, da visoke vode so res manjši del časa prisotne, glavnini pa je to območje zelo pomembno pridobitev, zelo pomembna infrastruktura tako za sprehajalce kot otroke, ki se tam igrajo in ne nazadnje tudi obiskovalce, ki z veseljem skozi vsak vikend se gnete ob gramoznici v Dupleku. Ravno to je, ne? Ko so bile poplave poleti, smo videli, ne, da je res voda prišla tako visoko, da so bili objekti pokriti. Ne? Tu in tam se je videla kakšna streha ven, ne? Igrala so bila celoti pokrita. Ne? Se pravi, omenili ste, ne? Se pravi, bo treba zamenjati stvari ali samo obnavljati? Samo obnoviti, ampak ja, trebalo je narediti nekaj, da vsaka poplava, ker mi si ne moramo zatiskati oči, da so to enkratni dogodki. To so dogodki, ki se zagotovo v prihodnje bodo ponavljali mogoče pogosteje, kot so se v preteklih letih, ker je pač podnebne spremembe so očitne. Tudi tu smo pomembno odločitev sprejeli, da vendarle mi moramo zagotoviti, da se čim bolj prilagodimo temu, da je to območje poplavno in da se na neki fiksni objekti čim bolj odstranijo od vode oziroma dvigujejo. Hkrati pa smo poskrbeli, da bomo izgradili istočni kanal, da na nek način voda, ki priteče, se vlije praktično v to posodo gramoznice, lahko tudi samodejno izteka skozi cevi in tudi to je izziv, ki ga sedaj smo pridobili soglasje in bomo še pred koncem leta pričeli z sanacijo tega prekopa in zasipom in na nek način potem nadzorovano izpuščali vodo brez nekih interventnih ukrepov, ki so bili potrebni avgusta letos. V tem prepletu, tem, ki sva jih danes že obdelala, sva govorila tako malo o preteklosti, kot tudi kaj se sedaj dela, tudi malo v prihodnost sva že pogledala. Povejte vi pa sami, kaj vas čaka na občini kot eden tistih največjih projektov v tem naslednjem letu ali pač do konca mandata? Pravzaprav vedno gledamo nekako skozi celotno obdobje mandata, tako da do konca mandata nas zagotovo čakajo številni napori, da pridemo do teh projektov, ki sem jih že nekako nakazal, omenil, se pravi, do izgradnje doma starostnikov, do izgradnje obeh krožišč v Zgornjem Dupleku in posledično tudi do pridobitve novega trgovskega centra, ki si ga Zgornji Duplek že kar nekaj let želi in če vprašate, koga iz Zgornjega Dupleka, kaj rabijo, ponovno reče trgovino. Tukaj pomagamo, ni to naša glavna naloga oziroma naša skrb, seveda pa smo, kar se tiče tistih svojih obveznosti, naredili vse in delamo na tem, da do tega pride. Veliki izziv je ureditev centra v Spodnjem Dupleku, tudi na nek način javni natečaj in idejna zasnova za izgradnjo multicentra Baraka, kot smo ga poimenovali, kjer bi radi dobili nov prostor za novo knjižnico, bazen in ne nazadnje resnično ureditev tega mestnega jedra. Po drugi strani pa veliko, veliko naporov za tako, kot smo rekli, izboljšavo cestne infrastrukture, ne nazadnje tudi podružnica Dvorjane še ni niti energetsko sanirana, mogoče nekoliko manjši standard kot ostale šole. In pa veliko želja nam je, da čim več naredimo na varnih poteh, na pločnikih, na skratka čim bolj varni in zdravi infrastrukturi, da bodo ljudje ne samo uživali in živeti tukaj, se pravi, da bo imeli prijetno bivanje, hkrati pa tudi predvsem varno za svoje najmlajše in pa prijetno za starejše občane. Takole, še en predah si bova privoščila, potem pa bova rekla, finiširava nazadnje.
Tako da, dragi gledalci, ostanite z nami, vrnava se. Tako, vrnili smo se v oddajo z županom, govorimo z Mitjo Horvatom, županom občine Duplek. Ostala nam je še pravzaprav zadnjih nekaj minut, da mogoče kakšno stvar ponoviva, obnoviva, predvsem pa poudariva. Se pravi, omenili ste med drugim tudi center, ki se bo gradil. Je znano kaj več, tako da bodo vaši občani seznanjeni s tistim, kar se bo res tam zgodilo. Med drugim tudi bazen. Ja, pravzaprav veliko več znanega bo po sami izvedbi javnega natečaja, kjer bomo pač na nek način, ocenjujem, gre za projekt, ki presega vrednosti, kjer je potrebno izvesti javni natečaj, tudi arhitekturne rešitve. Dejstvo pa je, da vsi želimo nekako enotno stavbo, kjer bi bil nek osrednji trg, kjer bi bilo možnost umestiti tudi tržnico, kjer bi imeli knjižnico po res tistem sodobnem principu, tudi z čitalnico, z mogoče bolj digitalnimi vsebinami kot sicer, nekako manjši konferenčno sobo. Hkrati pa ocenjujemo, da bi bila velika pridobitev tako za našo mladino plavalni bazen, kjer bi lahko plavalne tečaje in seveda tudi vse ostalo izvajali znotraj občine na nek način, pa bi bila verjetno to tudi za rekreacijo in sprostitev dobra pridobitev za vse naše občane. To je tisti javni del, vse ostalo pa na nek način želimo pridobiti zasebni interes tako za morebitne wellnesse, tako za morebitne ambulante specialnih klinik in podobno. Tako da na nek način načrt je zelo smel, zelo ambiciozen, hkrati pa, če ne sanjaš velikih stvari, jih tudi dosegel, nikoli ne boš. Ko smo prvo idejo čisto predstavili svetnikom, smo dobili pozitivne odzive. Vsi se zavedamo, da baraka, ki je na nek način nastala pred mnogimi leti, več ne sodi v samo središče spodnjega Dupleka in da bi bilo vredno razmisliti o tem, da dobimo nek nov sodoben objekt in ja, takšnega si želimo izgraditi, pridobiti. Časovnici, kakorkoli je prezgodaj govoriti, na nek način je potrebno najprej pristopiti k projektiranjem, ampak tukaj je mogoče malo drugačna pot, je potrebno najprej narediti javni natečaj in šele potem bomo kaj več vedeli tudi o samih finančnih vrednostih in podobno. Tako da, za letos nas čaka priprava natečaja, mora biti začetek izvedbe, morda dvomim, da bi se končal lahko natečaj že v letošnjem letu, ampak neka stvar, ki je res dolgoročni izziv. Tako, povejte, kar veliko stvari, veliko projektov je, se pravi, kar se tiče v samem centru, ne? Skrbite pa verjetno tudi za zaselke, naselja, ki so izven centra. Ja. Jaz moram reči, da je to po dolgem času en projekt iz samega centra, oziroma ja, tudi dom Danice Vogrinec pač je že vrsto let predviden tukaj in zato je to. Sicer pa veliko poudarka zlasti, pa tudi moje skrbi je, da nekako enakomerno vlagamo, da zagotavljamo enakomerno razvoj vseh delov občine, tako da se v preteklosti veliko zgradilo, predvsem tudi na Vurberku, kjer imamo tisto kulturno-zgodovinsko točko, zavod, šola v koreni se je obnovila, veliko se je delalo, vlagalo tudi tam, tudi v prihodnjem letu je v planu izgradnja pločnika v temu področju. Če je mogoče v prejšnjem mandatu nekoliko bila zanemarjena vaška skupnost Zimica, zagotovo z nadaljevanjem rekonstrukcije ceste skozi Zimico v prihodnjih letih oziroma že drugo leto, bomo na tem segmentu dali nekoliko več poudarka.
V Dvorjanah prav tako imamo izzive z izgradnjo novega pokopališča. Zgornji Duplek smo že v preteklosti veliko delali, pa še vedno izzivi na področju krožišč in vsega ostalega. Tako da resnično se trudimo oziroma si upam trditi, da smo v vseh vaških skupnostih, v vseh zaselkih prisotni, da delamo. Res pa je, da včasih pač ne moreš samo za ceno razpršenosti biti neekonomičen, se pravi, ne bo imel vsak zaselek svojega igrišča, ne more imeti vsak zaselek svoje dvorane kulturnega doma, ker to je na koncu ekonomsko ni vzdržno. Pa če še o igriščih, lahko govorimo o nekih dvoranah, kjer so potrebni stroški ogrevanja, posebej pa tam, pa enostavno že od začetka mojega nastopa te funkcije je bilo moje stališče, da so stvari morajo biti najprej ekonomsko upravičene oziroma vsi skupaj moramo od tega biti sposobni tak standard vzdrževati. In če ga bomo, bomo gradili povsod, dokler pa je financiranje in zagotovljena sredstva občin takšen, kot je, pa bomo gradili toliko, kolikor lahko, kolikor zmoremo in se seveda trudili, da z čim manj sredstvi naredimo čim več. In na nek način zagotovo po prioritetni listi, da se vidi, kaj je tisto, kar je nujno in kaj se lahko sproti naredi. No, pravzaprav je to naloga vseh nas, da si prioritete uskladimo, da jih določimo in na nek način potem, ko se dogovorimo, tudi te cilje zasledujemo. Zaenkrat, kot rečeno, tudi ta občinski svet zelo dobro razume to logiko in sem vesel, da lahko delamo normalno. No, ravno to, ne, ko ste zdaj omenili, bi mogoče tudi s tem zaključila, kako vidite sami nadaljevanje tega sodelovanja občinskega sveta, vas, občinske uprave pri vseh projektih, ne nazadnje tudi vseh ostalih društev za napredek občine Duplek in predvsem za napredek za ljudi? Mislim, za napredek občine in za ljudi je zagotovo nujno potrebno sodelovanje. Za dobro sodelovanje pa je potrebno veliko pogovorov, odkritih pogovorov z dejstvi, z argumenti in pa veliko, veliko sodelovanja. Nenazadnje morda tudi nekih določenih naporov. Veliko lažje je pač samodejno reči, to bomo pa to naredimo. Ne? Pak za sam napredek je potrebno sodelovanje, pogovarjanje, morda kdaj sklepanje kompromisov, nekaj odrekanja, ampak predvsem, če se sproti veliko pogovarjamo in to na nek način za odkrito besedo, potem je, mislim, da napredek zagotovljen in jaz ocenjujem, da vse to delamo in zato na nek način tudi nimamo notranjih trenj, nimamo tistih ukvarjanja samega seboj, ampak predvsem zato, kako izzive, ki jih je preveč, tudi če se ne ukvarjamo sami sami oziroma če si ne potikamo polen pod nogaj, nekako uspešno izpeljujemo. Moram vas še takole malo sprovocirati, bom rekla, precej dobro sodelujete, se pravi, na festivalu Vurko, precej dobro sodelujete vi sami osebno tudi z Božičkom, veseli december se bliža, verjetno ste tudi zdaj že v kaki povezavi z njim, ne nazadnje z tudi nabiralnikom za Božička. Ja, kar kmalo bo prišlo tudi to, da bo se pojavil Božičko nabiralnik pred našo občinsko stavbo. Zagotovo so naši odnosi z Božičkom dovolj dobri, da lahko otrokom zagotovim, da tudi letos pride v spodnji Duplek, da bo na Božičnem sejmu razveseljeval naše najmlajše. Dobro sodelovanje tudi z novim ravnateljem osnovne šole, tako da verjamem, da bomo nadaljevali tiste dobre zgodbe, tako Vurkofesta kot Božičnega sejma. Otroci se veselijo, radi kreirajo in na nek način s tem popestrimo si tiste svoje praznične dni. In ja, zagotovo tudi sam župan v tem uživa in bo vpet v ta praznični krog, vrtiljak ali kakorkoli cirkus, kakorkoli poimenujemo. Važno je, da se imamo lepo, da znamo ob številnih problemih in izzivih, ki jih nam narekuje delo,
tudi uživati, se družiti in na nek način sprostiti takrat, ko je to potrebno in zagotovo je to najboljši recept, da si napolnimo baterije za številne druge nove izzive. Tako, najlepša hvala, da ste bili moj gost v oddaji z županom. Marsikaj ste razkrili, videli bomo tudi v prihodnosti, kako se bo vse to uresničevalo. Hvala lepa za povabilo in upamo na najboljše. Dragi gledalci in spoštovani gledalke, vam pa do naslednje oddaje. Nasvidenje.